Evo, danes vam bom predstavil SkidShopove nosilce motorja za razne BMW-jeve modele. To so nosilci motorja, ki so pač rezultat večletnega razvoja pa testiranja v mojih osebnih avtih, pa tudi avtih na drift poligonu, ki vidijo dosti dni na progi. Ti nosilci so primerni tudi za uporabo na cesti. Najnovejši nosilec je evolucija prejšnjega. Prejšnji je bil pač enostavni gumi nosilec, zdaj ima ta novi nosilec tudi štift, pa daljši spodnji vijak po vzoru originala. Original je narejen iz precej mehke gume, noter je pa tudi hidravlična tekočina in zato je tudi ta lukenca, da lahko ta membrana, ki je pod hidravlično tekočino, diha. In problem tega sistema je to, da je v bistvu zelo mala površina, ki drži ta zgornji plošček na cel nosilec motorja. In z leti se pač ti nosilci in posedejo in ta guma se obrabi in eventualno poči okoli tega zgornjega ploščka in odtrga nosilec motorja. Ti nosilci motorja so super v tem, da blažijo ogromno vibracij, ampak niso glih dobri v tem, da držijo motor na mestu, in to se pojavi problem, če recimo kdo od vas hoče uporabljati short shifter, ki se ga zmontira na šasijo. Originalni nosilec motorja je narejen iz gume s trdoto 60 šorov, naši imajo trdoto 70 šorov, s tem so nekoliko trši, ampak še vedno dovolj mehki, da jih lahko uporabljaš za vsak dan. Je pa treba poudariti, da niso primerni za dizelske avte, ker se dizli bolj tresejo zaradi manj natančnega izgorevanja. Se jih da uporabljati za naprogo ali pa na 6-cilindrskih dizlih, kot so 3.0 dizelski ali pa 2.5 dizelski motori, ki imajo malo dvignjen štangas, ker v bistvu je samo na štangasu problem, kar se tiče vibracij, ne. Tako da ti nosilci motorja imajo napram originalu tudi spodaj malo daljši vijak, če bi ga hoteli podložiti, zato da malo dvignete motor od tal za vse znižane avte. Še vedno so ti nosilci motorja malo višji kot original, ker se vsi nosilci motorja s časom nekoliko posedejo in sploh originali so slabi v tem, da eventualno čist skupaj padejo, ne. In ko se aluminijast nosilec, ki se prišraufa na zgornjo stran motorja, že začne dotikati tega zunanjega roba, veš, da je kriza in čas za menjavo nosilcev motorja. Dobiš trši nosilec, ki je nekoliko višji, pa tudi življenjska doba je vsaj tako dolga kot pri originalu. Poleg nosilcev motorja dobiš tudi hardware, velika podložka gre spodaj. Za vse avte, ki nimajo ojačanega sprednjega mosta, zmanjša šanso tega, da pa začne most pokati tam, kjer se pritrdi nosilec motorja spodaj. Zgoraj pa gre mala podložka v standardni alu nosilec. Zato nadaljujemo pa lahko z temi menjalniškimi nosilci, ki imajo precej daljše vijake kot serijski in so tudi bolj masivni, zato je pri vgradnji pri nekaterih avtih treba pobrusiti tiste bunke ob strani. Ti nosilci imajo več mesa in so nekoliko trši kot original, še vedno so primerni za vsak dan. Ti so primerni tudi za dizelske avte, imajo manjšo površino in tudi manj vibracij prenašajo kot sami motorni nosilci, pa tudi manj kil nosijo, ne. So pa nosilci menjalnika zelo pomembni za natančnost prestavljanja prestav, sploh pa če uporabljaš tak shifter, kot je naš. To je shifter, ki se zmontira direkt na šasijo in to pomeni, da v bistvu ta zgornji zglob ne plava za menjalnikom, in če menjalnik pa motor, ki sta prišraufana drug na drugega, preveč skačeta v šasiji, se dogaja to, da težko zadaneš prestavo. In z dovolj trdimi nosilci motorja je prestavljanje dosti bolj natančno, sploh pa z nastavljivim short shifterjem, kot je ta.